moderni soseski na jugozahodnem obrobju Ljubljane je stanovanje kupila družina z majhnim otrokom. Žan je z arhitektko Marjetko Pajk obiskal njihov dom. Domovi s številnimi majhnimi in temačnimi prostori so preteklost. Danes bomo pokukali v sodobno 95 kvadratov veliko stanovanje na obrobju Ljubljane. Osrednji prostor združuje kuhinjo, jedilnico, bivalni prostor in delovni kotiček in je srce doma v pravem pomenu besede. Gospa Marjetka, lep razgled in zelo dolg balkon. Ja, dolg je res in se razteza po celi dolžini stanovanja, tako da je prav iz vsake sobe, otroške, spalnice, dnevne in jedilnice izhod nanj. Dom mlade družine v moderni soseski na obrobju Ljubljane odlikuje vrhunska oprema in sodoben, minimalističen dizajn. Meni se zdi ogromna kuhinja. Kako je padla odločitev, da bo tako velika? Ja, odločitev je padla pa izrecno zato, ker je prostor velik, veliko namembnosti ima noter in kuhna ni mogla drugače biti postavljena kot po tej steni, da smo dobili čim večji izkoristek. Tako smo lahko vanjo umestili in hladilnik, in shrambo, in pomivalni stroj, štedilnik pač in vse, kar gospodinstvo potrebuje. Pult in barva se zanimivo dopolnjujeta, tudi barva najbrž ni siva, kot bi kot moški rekel, najbrž ima kakšno ime. Se ta barva je pravzaprav kameleon, zato ker se spreminja glede na svetlobo. Včasih je bež, včasih je rjava, včasih siva. Smo pa namenoma zbrali tako barvo, da deluje bolj toplo v prostoru in se navezuje na ostalo opremo. Tako velika kuhna, ne? Pa samo ena vtičnica. Ja, pa ni samo ena vtičnica. Naša Anita je poiskala nekaj zelo domiselnega, tako da te na koncu, če stopa, pritisne na tisto škatlo. Zdaj, da ne bo kaj skočilo ven, ne? Okej, zanimiv detalj. Zadosti vsem potrebam tukaj. Pa še novodobni vtičma, ne, USB priključek. Tako, ja. Kuhna ta prava. Pa stopiva iz kuhne k jedilni mizi. To pa je bil premik, moram reči. Poglej, kakšen lahkoten kot, čeprav je miza z masivnega lesa. Kakšen les pa je to? To je pa oreh, ampak ta miza, veš, se tudi raztegne. Tako da, če pride kakšen obisk, je tukaj za vse poskrbljeno, da udobno sedijo. Tudi stoli so iz istega lesa. Pa so težki, ja? Ne? No, pa niso. Presenetljivo lahki. Kako se pa to doseže, da niso masivne stvari težke? Ja, zaradi tega, ker je tukaj polnilo, ni leseno, je oblazinjeno z naravnim materialom, tako da je samo ogrodje in to je to. Kaj pa omarica? Isti les, ne? Ja, je bo kar isti. Baš prav, dobro si videl oreh. Je pa res, da je tole vse kupljeno pri istem italijanskem dizajnerju, ker sta Anita pa Uroš velika ljubitelja tovrstnih italijanskih oblikovalcev. Ampak ni samo to od tam. Tudi sedežna garnitura je iz iste trgovine. V velikem osrednjem delu je svoj prostor našel tudi delovni kotiček, ki ga zaradi bele barve skoraj ne opazimo. Zdi se mi, da počasi dojemam zgodbo tega stanovanja. Ujemanje mize in omarice, kavča in kuhinje. Ja, se, to je prava zgodba. Tukaj temelji na poleg kvalitete tudi na barvah in te barve so otoplile minimalistične linije. Tako da je stanovanje dobilo neko toplino. Kaj ne bi bila prava barva za to stanovanje? Mogoče bela, ker ima zelo veliko svetlobe in bi to stanovanje delovalo preveč sterilno. S tem temnim barvam in lesom smo pa stanovanju dali neko srčnost, neko toplino. Dobro, kaj je bilo še poleg barve glavno vodilo pri izbiri kavča? Seveda, najbolj pomembno je udobje in kvaliteta. In to skupaj z barvo sta Uroš pa Anita zelo dolgo iskala. Ne? In sta potem tudi našla pri istem proizvajalcu, kjer sta kupila tudi mizo, stole in to omarco. Ampak, ko sta kavč kupovala, sta tudi sprobala, če je res dober.
In kako se ugotovi? Da sta se usedla na stik. Kjer jaz zdaj sedim. Tako. Namreč pri dobrih sedežnih garniturah oziroma polnilih, a ne, teh sedežnih, če je dober stik, ko se usedeš, ga ne čutiš. Bom zamižal in ga ne čutim. Tako, se pravi, tudi, je dober kavč. Tudi ona dva sta izredno zadovoljna in vesela, da sta se odločila za to sedežno. V dobi občutiš kvaliteto, pa... Kvaliteta pa traja. Pa preveriš na stiku. Stanovanju daje poseben pečat skrbno izbrana dekoracija. Sliki v starih okvirjih in rumeno luč na delovni mizi je lastnica prinesla iz domače hiše v Goriških Brdih. Spoj starega in novega učinkuje prefinjeno, stanovanje pa deluje prijetno in na vse udobno za bivanje.